Moram reči, da zdaj le počas adrenalin popušča, ker očitno smo spravili pod kapo, ok, ena tekma še steče, ampak dva pomembna dogodka v 4 dneh, prvi je bil pokal narodov v petek, tole današnji drugi vrhunec tega 4-dnevnega dogajanja, to je tekma za Grand Prix Cup Jumping. Cup Jumping je naš soorganizator, ki seveda je veliko prispeval pri organizacije tega dogodka, ker ga dejansko brez njegove, bi rekla, podpore nikako ne bi mogli izpeljati. Tako da bomo vzeli, imamo še eno tekmo za to, ne, ki seveda ne bo tako, bi rekla, atraktivna, ker bo na bistvu na nižjih zaprekah, ampak še to bomo speljali do konca in moram pa reči, da smo si kar malo dahljeni, ne, ker ko spraviš pod kapo, še posebej pokal narodov, ki je izredno prestižno tekmovanje in je po rangu bistveno više kot to, kar delamo v jeseni, v novembru, ko imamo tudi svetovni pokal, je ta tekma, bi rekla, zaradi nastopa ekip posameznih držav za izvedbo izredno zahtevna, zelo podrobno gledo mednarodne konjeniške organizacije, tako da napake niso dovoljene in seveda tudi zelo emocionalna, ker vsaka država želi seveda doseči najboljši rezultat, kar seveda potegne za sabo tudi veliko nervoze, adrenalina med sami jahači, ki se seveda prenese potem tudi na vse ostale. Ne? Tako da moram reči, da se nam je v petek odvolil in vele kamen od srca, ko smo tekmo speljali in mislim, da bo tudi tole danes vse kaže tako, šlo kar lepo. Moram reči, da sem vesela, ker je uspelo našemu jahaču Tomažu Lauferju doseči kvalifikacijsko normo za udeležbo na svetovnih konjeniških igrah v Normandiji, kar je, bi rekla, še dodatna, bi rekla, posladek, no, češnja na tortici tega dogodka, ker pač vsak si želi, da bi nek domač tekmovalec tudi nek rezultat lahko dosegel. Ja, jaz moram reči, da danes je sploh, moram reči, da je krasno, ne? Ljudje vidim, da so prišli v res maksimalno polnem številu, tribune so polne, tudi show program je sigurno nekaj prispeval k temu, ker je bil mogoče malo drugačen, kot bi nekdo pričakoval, ampak glede na to, da je vse povezano s konji, smo se tokrat odločili, da gremo nekaj čist drugega delati. Ne? In tisti, ki so videli tele naše psičke, zajčke in pa mlade dvonožne žrebce, mislim, da so lahko bili navdušeni, no? Ker je bilo res, mislim, da je bilo večini ljudi kar všečno. Bomo videli, kakšni bojo komentarji v anketah, ki bomo delali po teh dogodkih. Ne? Tako da, vreme nam pa služi, hvala Bogu, ne vem, jaz sem zdaj en teden skakala po eni nogi, pa indijanske plese izvajala, no, tako da očitno je zaleglo.